Oblast v Sloveniji je po ustavi razdeljena na tri veje, zakonodajno, izvršilno in sodno. Zakonodajno izvršuje državni zbor z 90 poslanci, ki sprejemajo zakone. Janov oče torej ni poslanec ali predsednik državnega zbora. V sklopu sodne veje oblasti delujejo sodišča, ki odločajo v primerih kršitev zakonov ali podzakonskih aktov. Oče torej tudi ni ustavni sodnik. Izvršilno oblast pa v Sloveniji predstavlja vlada, ki predlaga zakone in skrbi za njihovo izvrševanje. Sestavljajo jo predsednik vlade in ministri.